Hit Radio Centar, Top Shit novice. Dobar dan, s vami sam, eden redkih centrovcev, ki ni nastopil na EMI. Kaj bi Slovenci brez EME? Bog je Melanijo prosil za pomoč. Ilka najraje pomoško. TV Slovenija je po dolgem času doživela gledanost. Zgodila se je EMA, na kateri se je letos med finaliste uvrstil tudi voditelj jutranjega šova Hit Radio Center Tim Kore-Skori, ki pa je obenem priznal. Ker je ves denar dal za ogenj na odru, je preprosto moral nastopiti v majici, v kateri je dopoldne štihal vrt. Melania Trump, Slovenka, ki naj bi do konca mandata morda celo spregovorila slovensko, je tokrat molila v živo. Pred začetkom moževega nastopa je obiskovalcem v angleščini brala očenaš. Nanj se je odzval sam Bog z besedami v imenu očeta, sina in svetega duha, prosim za prevajalca. Ilka Štuhec, edina štajerka, ki prej presmuča progo kot naroči špricer, se je zlato medaljo vrnila v Maribor. Obenem pa je priznala, da letos zmaguje, ker smuča kot moški seksajo. Minutka in pol do cilja in bolite za drugo. Hit Radio Center, Top Shit novice. Ura je točno, minuto več kot pred eno minuto.